zakaj ne grem na Masterchefa? It's my birthday. Moj rojstni dan je. Kaj? Rojstni dan. Rojstni dan? Your birthday? Geburtstag, ja. Zdaj bom pa še odprla ostala darila. Včeraj sem eno lahko odprla. Ja, drugače sem pa celo jutro montirala, zato da bom lahko zdaj fraj. In ja, idemo. Mika, pridi! Ti rada odpiraš darila? Mika likes to help, maybe she'll help. Doesn't matter what I open for. Cute! Von Herzen alles Gute. From heart. All the best. Oh, what? Yeah, this has like cool recipes. This is so fun! No way! Harry Potter unofficial cookbook. Yeah, this is the unofficial one, but it had more reviews and better ratings than the... What does she do? Are you a gift, Mika? She's like, I didn't get you anything, but I'm your gift. Oh, that's so cute. No way. Oh, the baking book. What the hell? Yeah, this is the official one. Wait, I can do stuff like this? One for cooking, one for baking. And it's... Oh, I can make the sticks. Best vegan cheese dip tomatoes. Want breadstick. Oh, look, you can actually make stuff. This would be fun for like Halloween. The description of the scene where this Yeah. happens Oh my god. in the movie. This is definitely... Mika, this is my gift. She's so funny. No. Dankeschön, Yoshi. This is so cool. Mika. And she was like, nič mi ni kupila in je rekla, jaz se bom kar sebe zavila. Si sebe zavila? Aj si ti moje darilo? O, ja. Neprecenljivo. Rojstnodnevni zajtrk. I'm getting these ones. You're getting these, I think. Standing underneath the lights, Carbonara. look into Nisem each other's snemala. eyes. You were not filming? Tired snowflakes are coming down. It's cancelled apparently. I Lips into water put button when on they hit. the wrong finger on the wrong I button. hear the sound Because I was of not empty looking, streets. okay? Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can promise you're the only Is you? thing I see. Oh, cute. Evo, rojstni dan se počasi začenja, jaz moram še sicer narediti thumbnail, 5 minut imam do streama. Malo je natesno vse. Evo! I'm scared, I have bad experiences, guys. I did done it! Ooh, so pretty! Ner! I was doing so good! Ner! We have 2 gifts to open from my wish list. I have no idea what it is and I'm so excited. I've been looking at these gifts for 1 week and I'm so ready to open it. Okay, I think this one is from Oblivioner. Let's see. I have no idea. This is so much fun.
Happy birthday to someone who brings so much joy and positivity into the lives of others. May your birthday be as wonderful as you are from Oblivioner. Ding. I always save these, by the way. I have a box of these messages. Oh, it's a kitchen stuff. Oh, I know what this is. This has been on my wish list for some time, okay? Since last year, I think. Ooh, there's a sponge with it. Guys, bro, it's kitchen stuff. Come on. It's an egg pan. There's also a plate. To make those eggs, you know, Asian egg style, so you can roll them up and cut them for like kimbap or sushi and stuff like that. And then you have this like, you know what I mean? Japanese omelet pan. Yes, that thingy. There's even a brush with it and a sponge probably to clean it. What the fuck is this big box? I don't even remember having anything this big on my wish list. Wait, I think I need to stand up, guys. Wait. So let's try to do this. How do I? Okay. Oh, lots of paper. No way! I'm gonna cry. It's a coffee machine. I wanted one for so long, but I was like, I don't have room for it. And then I was like, I want one. I was at my best friend's house and she has this one with those bags. I was like, I want one of those. This is huge. I need to make space on the counter for it. I think I'll take away the toaster because I don't use it. This is the one with the bags. Thank you so much. Thank you, Oblivioner and Athen. If my highs are highs, my lows are low. Need to blow off some steam to get back up. I'm not someone you should cheat on. 'Cause when I come back strong. Raise your glass to the sky. Let's toast to that. All these people can stare. I don't care about that. This is my pity party. I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. Evo, recentno stream je končan. Jaz sem se imela res fajn in naredila sem ta cheesecake, katerega ne rabiš peč, v bistvu rabiš kekse, mascarpone, smetano, cukor, vanilje, sladkor ali pa neko sadje. Jaz sem dala jagode z cukrom, ampak edino, kar je, nisem dala želatine, tako da pač to se ne bo strdilo, ampak ker ni taka velika plast, upam, da se bo v to mascarpone kremo usedlo, ne vem. Naredila sem pa tudi take mini cupcakese, da smo lahko pač nekaj pojedla. Potem, ko čakam, da se to hladi, moram da se hladilnik. Drugače sem pa dobila kavni aparat, vam bom jutri pokazala, ko bom tudi kav šla kupiti. Mislim, lahko vam že zdaj pokažem, kako deluje bom jutri. Tega sem si kupila na te vrečkice, ko sem zadnjič bila pri Andreji, sem se malo navdušila na tem. Sicer pri nas je malo težje te vrečkice dobiti, pogledala sem in DM jih ima, tako da ja, s tem se bom jutri ukvarjala. Pa to sem vam že tako pokazala. Te pač prej Mika je dobila svoje škatlo, je čakala en teden in dobila sem tudi, moram še malo te papirje stran vreči, to sem imela tudi na višlisti, to, kako se reče, ponev za delati to japonsko omleto, ko v bistvu zrolaš v tako rolico, no. In da zraven imaš še spatulo, ki je v bistvu čist skoriste širine kot to, čopica olje, pa še to gobico, to predvidevam, da je za čiščenje, tako da bomo vse spravili. To zdaj pokrijem na hladilnik. Ko čakam, da se vležem pa malo zrelaksiran, ker je bil dolg naporen dan. Na koncu videa nisem uspela naložiti, ker pač ja, tam je zmanjkalo, čeprav je pripravljen, tako da bo jutri objavljen. Overall je bil dober dan. Čakaš pa pogledam mojega drožija Jožija, danes je 7. dan in sem ga prej nahranila in je zdaj pač skoraj 2-krat večji že po 5-6 urah. Najdla smo te v Millerju, te blazinice. Ok, pred prvo uporabo ga je treba
Pač vode treba skozi spustiti, tako da bom to zdaj naredila. Danes si še ne bom kotička uredila, ampak po mojem bom imela tam kavni avtomat, ker itak teh stvari sploh ne uporabljam dejansko. Vsak dan zdaj, oziroma niti jih ne uporabljam. Tako da dajmo se lotiti. Nisem vedela, da ta drug nastavek, ko je zraven je za dve te vrečkice, da lahko dve kavi naenkrat delaš, tako da je malo bolj globok. Dala to navadno. Zaprem, spod. Damo elektriko. In pa moram oba... To moram dati na dvojko. In pa oba gumba naenkrat držim, da pač cela voda vam preteče. What is going on? Oh, cute. Oh. Coming out? I hope this glass can take it. I think it can. It's more like an espresso. Yeah, so do I do one more? Or do you not want? I think I can put this in bio. Words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by. Tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk. There's no one left but you and me. It's like a made-up place that only we can see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds. Dobro jutro, mi smo na poti na Koroško in Miko imamo zraven. Šla je na srečo na WC, tako da s tem se ne rabim opremenjevati, ampak bom probala je odprti pač prvo. Ja, gremo obiskat moje, pa bomo verjetno nekaj spekli na žaru, čeprav vreme je izgleda tako, ampak bolj po 3 uri pač kaže sonce na moti, tako da. Ja. Sem pa trto zraven prinesla, ki sem jo prejšnji dan naredila, upam, da bo dobra. Včeraj spekla moj najboljši do zdaj. Itak delim vse z vami, ampak se mi zdi, da že nisem dost pametna glede tega moja izkušena, ampak vam kažem moj proces učenja, tako da. Mikica, kuku. Mika, you're so cute. Ej, čakaj. A veš, kje si? Doma si. Riška nam boš videla. She's so cute. Why were you not like this before? Ale ne bo taj pojedel. A ti povem backstory mojega mozola.
Evo, končno sem nazaj, da se lahko malo pogovarjam z vami. Vedno, ko je Josh tukaj, se mi zdi, da je toliko natemperano, ker pač poleg dela malo več okol hodima. Jaz, ko sem sama, ne toliko okol hodim, oziroma ja, pač neke stvari ne delaš sam. Moram reči, da mi kar malo paše, da imam pauzo zdaj, zato ker, mislim, pauzo glede nimam toliko dela, pa vsaj dodatnega ne, plus sama sem. In ja, se sigurno pozna časovno, da imam več cajta. In jaz nikoli nisem imela problemov biti sama, tako da mi to ni tak izziv. Sigurno je fajn, ko smo skupaj delamo stvari skupaj, ampak v takem malem stanovanju definitivno mi je boljš, ko sem sama, ker imam lažje, bolj pospravljeno, ni tak natrpano. Ja, dan smo začeli jutro tak počasi, sem že do 8 po konci ure, pa mislim, da 12 že. In naredila sem si frizuro in oblekla sem se in gledala sem YouTube, naredila sem ene nove droži, pa sem razdelila v 2 kozarca, tako da imam zdaj 3 droži, v glavnem. Dolgočasne odrasle stvari, ne? Razmišljam, da bi naredila en video, mogoče na Instagramu, en short ali pa ne vem, na YouTube vam itak sproti kažem, kako se učim, ampak da bi bilo vse v enem videu, se mi zdi cool, da bi pol, ko pač bom res vedela, kaj delam, da lahko komu pomagam oziroma ga naučim vas. Tako da sigurno, ko se bom počutila, da sem dosti sposobna, da imam dosti znanja in izkušenj, vam bom naredila en tak celoten video, bom pa šila v kakšnem formatu. Torej, danes na sporedu, Mika sedi na moji to-do listi. Bom bi pokazala mojo to-do listo, pa se je Mika na njo sedla. Ne, se bom jo umaknila. Lahko jaz pogledam mojo to-do listiko, da vidimo, kaj smo naredili, kaj pa še imamo. Ja, okay. Frizuro sem naredila. To te pospravim Maro sem. Za jutro sem si že napisala, da moram neke maile odgovoriti, pol moram en račun pogledati, če sem ga plačala, ker jaz imam vedno tak, jaz nekaj plačam ponavadi kar takoj in pol imam kar nek flashback, a sem to plačala, ali pa ne vem, če sem mogla komu vrniti denar, recimo zadnjič mi je dal brat 20 evrov, ker smo nekaj kupila in smo mogla 10 nazaj dati in zdaj sploh ne vem, a smo dala 10 nazaj, moram ga vprašati. Torej, danes moja glavna stvar, ki hočem narediti, je, da si naredim kavni kotiček v kuhinji, pa da grem malo skozi stvari, ki jih ne uporabljam na vsakodnevni bazi, ker sigurno imam 2 kotička v kuhinji in moja kuhinja je mala, imate stvari, ki jih ne uporabljam vsak dan, niti tedensko ne. Tako da, to bom odstranili, bom naredili plat za moj kavni avtomat. Nohte bi si rada naredila, odlašam že cel teden, nisem si vzela cajta, ker pač si moram te podlučkov geliš narediti. Pol malo moram iti skozi moj vrtiček, zalit, pogledati, če je vse cool. Rože so začele bolj cveteti, tako da to bomo tudi. Diamond painting, danes delam to, ko mi je brat kupil diamond painting na streamu, ampak bi rada prej še malo naredila, da bom imela že malo več narejeno, ker nočem, da se to razvleče. A ja, pa prazniki so ta teden. Jaz, recimo, včeraj nisem kaj dosti snemala, ene par utrinkov. Imela sem kuharski stream, ampak sem mogla cel dan montirati in sem bila, moram iti v trgovino, kupiti stvari. En kolega je prišel pa ene omake, ki je Josh jih prinesel iz Nemčije, tako da je prišel po to. In pol je moram iti v trgovino, kupiti hrano za kuharski stream, pa če je praznik. In sem jaz ne vem, kdaj so prazniki. Pač dobro vem, da je prvi, drugi praznik, ampak ta 27. sem čisto pozabila, pa še sobota je bila. In pol en drug kolega me spomne, da bi lahko jaz naročila iz tega Volt Marketa, not sponsored, ampak ja, ali je dražje in mi je bolj zrihto. Prinesel sestavine, tako da sem lahko na koncu naredila najbolj božanske štrukle in goveje zrezke omaki. Štrukli niso tehnično bili tako dovršeni, bom rekla, ampak so bili res mehki in okusni. Danes imam še malo stanku, se jih prav veselim. Na seznamu imam tudi, da moram igrice igrati. Ne morem. Hočem jih in si vzeti cajt za igrice. Tako sem si za YouTube zjutraj in ja, to je bolj kot ne to. Drug teden razmišljam, glede na to, da nimam pač dodatnega dela, da bi mogoče telovadila vsak dan ali pa da bi 6 dni v enem tednu telovadila, torej da si dam en dan pauzo, ker pač po moje je to zdravo. Ne vem, tak mal challenge rabim, ker moram priznati, ta moj 3-krat na teden se je prelevil 2-krat na teden in ni mi všeč in vedno imam neki izgovor, pač res sem bila zasedena full. Staršem sem šla v enem tednu 2-krat, Josh je bil tukaj, sem pa tja, imela sem sodelovanja, imela sem full streama, rojstni dan sem praznala, ampak ne vem, ampak pomembno je, da sem zdaj zdaj pa ni več izgovorov, zdaj imaš pa cajt, tako da vem, da je to ekstrem 6-krat v tednu, ampak se mi zdi, da rabim en challenge, da me pušne malo. Kaj se strinjaš, Mika, bi ti na moje to-do listi sedela? Ok, no, pol pa dej. Ti lepotikica moja, lepega špančika, ti tak spaga zadnje cajte. Pa z mano si stiskaj, zol.
ti je zdaj dosta, ne? Imaš ti toliko dela, ko je ptičk dolg. In ja, jaz se z Miko pogovarjam, ko sem mojim otrokom, ker pač sem jo dobesedno rodila, ne? Hecam se. Smo crazy cat people. Jaz ne vidim nič narobe v tem, da imaš pač žival rad. Pač kaj ti bo žival naredila? Ne bo te razočarala, no včasih mi zjutraj razočara, ko me zbudi hitro, ampak je žival, ne? Cute, škoj si z mano, kako je ne bi imel rada, ne? Mio. Kaj se tam dogaja? A si makarone najedla? Ej. Ojoj. Oh no. To bi mogla dati svojo shrambico, pa nisem in... Mika? Kaj si naredila? Kaj se tu dogaja? Tu Marija. Same tu Marija, ali? Ja. Delaš tu Marija? Ja. Zdaj sem danes dobila to ponev za japonsko jajčno omleto in prvič bom sprovala. Zraven je bil tudi ta braš, da lepo razporediš olje in pa ta ogromna spatula. Lahko uporabljaš spatulo ali pa te azijske palčke. Tako da, jaz sem naredila sicer malo drugačno. Dala sem še drobljenco oziroma šnitlihnat, sol poper in bomo zdaj začeli. Po mojem naredim tako ful ogromno olja, zato ker dost lepa ponev, nič zmatrana še, oziroma obrabljena. In počasi dam prvo porcijo not. Malo dvignemo. Spod. Zdi, da sem prvo rundo mogoče malo preveč zapekla. Boljš, da ni toliko, ko začneš rolati. Ja, za prvič mi kar gre, no. A boš šla do iz računalnika? Ok, and before. V bistvu nimam nekega plana. Najprej bom vse stvari stran dala in ugotovim, kako in kaj. Pa po mojem bom rabila podaljšek, če bom hotela v tem kotu med kavama.
umiraš? Mačjo meto se mi dala in sem se čisto porolala nad. A si haj? Lej, kaka si. O, Mika je malo zatetkana. O, mačja meta samo na mucike vpliva, tudi na velike muce, ampak na pse pa ne. A ne? O, she going crazy. Evo te blazinice bom dala zdaj v to posodico, ker sem prej imela kavo v zrnih. Danes bom v bistvu eno to Delamar probala. Delamajer, ja. Lavaco sem že, tako da dala gre lavaco na dno. Da povoham. V bistvu tam mi ful bolj diši. Ok. Prli nazaj, ker še ostalo not. Dala pa kanja tomatno stojalo. Ali bi bilo to čudno. Na eni strani bi ga ful imela v kotu, sam je kar, pač mislim, malo težje doseči tudi, ja. Da ni čista ideja, cool. Pač malo čudno. I don't know. Čekaj. Sam kot sem rekla, itak grem daljši podaljšek. Je tu. Ni tako ful urejeno, ampak se mi zdi bolj, da je v kotu, ko pa je nekaj razdeljeno. Se bom že stegnala tja. Dajmo narediti eno kavo, ker rabim kavo. Kako te lahko ene male stvari osrečijo, kot je priprava kave. Sploh se ne gre toliko za kavo, mislim, tudi včasih itak rabiš kavo, ampak za ta proces, za ta ritual, ko delaš kavo, ko si jo pripraviš, ali pa recimo, ko pomisliš, če to prije na obisk, ko sediš ob kavi, se pogovarjaš, se družiš. Ja, življenje je ful simple, če si ga narediš simple, da te osrečuje take drobnarije. Mislim, ok, rabim ta kafe avtomat, ampak lahko si narediš tudi turško kavo, ampak ja. Happy, happy, happy. Ta kava me bolj spominja na, ne vem, filtrirano kavo, na bolj tem stilu. Sigurno ni ona italijanska, ko jo dobiš s tem ta pravim mašinom za kavo. To pa enkrat v prihodnosti, ker tisti so pa tak 500 € pa naprej, ampak še vedno si bom kdaj turško skuhala, ker se mi je pač zlušta, ali pa, ne vem, cold brew si bom delala, ampak to je pa tak za na hiter, moja kavica na dan. Povej. Jaz sem se odločila naučiti ene par novih pesmi in ful bi rada malo bolj počasni tempo igrala, oziroma pač drugačni strumming pattern, torej drugačno brenkanje, ampak ker ne morem, pač ne morem iz svoje kože, da ne bi onga navadnega delala. Ampak ene počasne pesmi ful pač im paše, če imajo bolj... A veš, kaj mislim? Mika! Streamček je končan, nekaj smo pa naredili, la? Nek tak del se mi zdi, da sem danes, poleg tega, da smo se ful pogovarjali, tega da jaz sem pa ful lačna in si pečem nuggetse v airfryeru. Sem ugotovila, da imam ene nuggetse že v zmrzalniku, po moje toliko cajta, sam nimam pa nobenega krompirja, tako da mama si bom kako solato zraven naredila, ali pa bomo videli, pol pa z Miko se malo postiskat, mogoče kako igrico odigrati. Jaz sem se odločila, da si naredim domač pomfrit, imela sem še en krompir, tako da sem ga narezala na take kose, zdaj ga namakam, da se znebim tega škroba in ko se znebiš tega škroba, narediš krompir bolj hrustljav. Ga bom pa dobro ubrisala, preden da ga cvrem, ker ga bom cvrla v olju, ker domač krompir mora biti cvrt, ker v airfryerju ne bo pomfrit, ampak bo pač pečen krompir, kar je cool, ampak nič se zdaj lušta pomfrija, ok? Tako da dvakrat ga bom ucvrla, predtem pa zelo dobro osušila, da ne bo špricalo povsod, tega malo ga namočimo in crispy. Looking good. Pomfrit
Izgleda hrustljav, tu sem najdla še eno omako iz McDonald'sa, to smetano, ki jo hranim za take primere. Že dolgo nisem jedla na copa tega, ampak ja. Iz airfryera, tako da ni zdaj vse ocvrto. Tu imam pa eno grško solato, ki sem ji dodala še koruzo, to ne paše v grško solato, ampak imam odprto in je treba porabiti, tako da dober tik. Končno sem si vzela caj, da sem si nohte naredila, kako so cute, ta Nolax ne uporabila, tak baby blue je. In res sem se potrudila, no. Tako da ja, to je to z lučko geliš, oziroma gel lak, karkoli, da bo, upam, da čim bolj dolgo držalo. Ok, ko smo glih pri kuhanju, eno najbolj pogosto vprašanje, ki ga dobim, je, zakaj ne grem na Masterchefa, oziroma ja, da bi mogla iti na Masterchefa, ker tako dobro kuham in tako naprej. Jaz ne mislim, da nekaj ful dobro kuham, ampak sem pa res zainteresirana v kuhanje in ful se rada novih stvari učim, sploh odkar sem v tem stanovanju in imam res svojo kuhno, se mi zdi, da sem se ful naučila sploh glede peke, ki prej nisem nič vedela. Glede peke še nisem toliko samozavestna, ampak ja, kar se pa tiče slanih stvari, pa sem kar okej. Zakaj ne grem na Masterchefa? Enkrat so me v bistvu ne povabili na Masterchefa, ampak povabili, da se prijavim in mi tako malo na hitro povedali stvari. So rekli, da pač je važno, da imam ljubezen do kuhanja in to je bilo tako 3 leta nazaj, če ne še več. In glavni razlog, zakaj sem se pol na koncu odločila, da se ne prijavim, je, da moraš ostati pač tam v hiši, a ne. Čeprav se v hiši ne snema, je verjetno logistično lažje, da so vsi na kupu in da noben ne zamuja na snemanje, na te pač kuharske tečaje, ko jih imajo. In sem rekla, ne morem. Pa takrat še nisem niti Mike imela, ampak to pomeni, da recimo, da bi prišla do konca, niti ne da zmagam. Mislim, da traja 2 meseca vse skupaj, ali celo 3, ne vem. In to je bilo meni preveč. In ne bi mogla streamati, ne bi mogla YouTube, čeprav so rekli, da bi lahko delala, ampak kako ne morem jaz snemati svojega življenja, če ne smem nič povedati, a ne, o kar se dogaja, kje sem. Isto Twitch streamanje, pač vse bi mogla opustiti in se mi zdi, da na to dala greš sam, če si brezposeln, če res lahko, pa ne mislim kot slabo, ampak da lahko res vse zadnji za sabo pustiš, da se posvetiš temu. In meni ni to pomembna neka prepoznavnost, ki vem, da bi dobila več prepoznavnosti, kot pa to, da lahko jaz še naprej delam, kar delam in ne zavržem tega, ker to mi preveč pomeni, preveč sem delala za to, čeprav to je bilo 3 leta nazaj, že takrat mi je to ful pomenilo, pač YouTube in Twitch in nisem hodila tega uničiti. Včasih prepoznavnost sem zato, ker te več ljudi gleda, ne pomeni, da te gledajo taki, ko res uživajo tvojih vsebinah, ampak mogoče to taki, ko ne pašejo energetsko s tabo. In meni se zdi, da ko tako počasi gradiš svoj kanal, da res ta pravi ljudi dobiš vse kdaj kak najde, ampak več tukaj smo vsi bolj kot na isti valovni dolžini in mi je kvaliteta gledalcev bolj pomembna kot kvantiteta. Ful bi dejansko bilo mi zanimivo to, ampak ja, na koncu sem mogla pretehtati, kaj bi. Mogoče se kdaj kaj spremeni, pa bojo drugačni pogoji, pa bom tam
Ne vem, sigurno vem, da je bilo stresno, mogoče sploh ne bi prišla v naslednji krog, se ne veš. To je moj kratek odgovor. Drugače pa hvala, da zaupate v moje sposobnosti in mislite, da sem primerna za Masterchefa. To je ena oddaja, ko jaz trenutno ne gledam, ampak sem jo ful rada vedno gledala. Edina, ko ni bilo, pač dobro, imaš malenkost mogoče drame, ampak glavno je kuhanje, ne? Ni ono življenje v hiši, pa odnosi, pa kak se kdo krega, to niti podrazno ne bi šla, ampak ja, ta se mi pa zdi taka spoštovana oddaja, no. Po zelo dolgem cajtu delam rižoto, teh se mi je lušta, ne vem, zakaj si je toliko cajta nisem naredila in imam bučke, kozice, zdaj tukaj pražim šalotko in česen, ful se veselim. Ta teden imam challenge, ker sem zdaj malo bila slaba s telovadbami in sem samo 2 telovadbi na teden delala, že zadnje 3 tedne ali 2, ne vem. Sem rekla, da bom ta teden, ko imam dosti cajta, si dala challenge, da vsak dan telovadim, oziroma ne, en dan bom imela res day, če se bom počutila, da pač moje telo, da je zmatrano, si bom vzela en dan si la vzamem v 7 dneh, 6 dni, torej. Čisto sem se pozabila zahvaliti tu na YouTubeu, bom naredila objavo, ampak vseeno, hvala za 16,000 naročnikov, se sploh ne predstavljam, koliko ljudi je to in kot sem rekla, ful sem ponosna na ta kanal, ful sem hvaležna, da je to pač del mojega življenja, da mi je spremenilo življenje in brez vas tega ne bi bilo. In ponosna sem, da mi je ratalo to zgraditi brez neke drame, brez nekih clickbaitov in pač s mojim vsakdanjem življenjem, ki mogoče ni tak vsakdanjo, ampak hkrati je. In ja, upam, da bo to še čim dlje trajalo. Tako da veste, da mi ni samoumevno in sem hvaležna za podporo. S tem, da gledate, da lajkate, da komentirate, kakorkoli lahko podpirate. In ja, hvala. Telovadba končana, malo sem skuštrana, hrana je pripravljena, zdaj pa to pojem, bolj se grem pa stuširati in pripraviti na stream. Miki je tako smešno, ko jaz telovadim, pač kar ne ve, kaj se dogaja in ker hodi okoli mene in me uvira, ampak je cute. Pa se je začela še ona vala tam po tleh okoli svojega stebra. A ne, telovadi, jal! Ajda, nemo se pospraviti. Prav fajn je bilo delati z utežmi, ker zdaj skozi neki laufam, hodim in isto. Mislim, je cool. Vse stransko, ampak že uteži pa so nekaj, kar na meni delam. Ta teden bi rada enkrat šla v fitness, ker pač mesečno si plačujem fitness, ker imam pač vezavo in nisem bila že dolgo in se mi zdi škoda, da ne izkoristim, ampak je časovno sigurno bolj, ne, da grem do fitnessa pa pol iz fitnessa. Tako da pač ni mi glih mimo grede, tako mi je vse ostalo. Oh my god, prav čutim, kako mi lasi leti okoli. Ampak bom se ta teden potrudila, ker se mi zdi, da tudi ko greš v okolje, ker vsi telovadijo, se ful boljš počutiš. Čeprav dan sem se dobro počutila med to telovadbo, ker sem si zadala v glavo, pač moram res čutiti vsako mišico, ne nekaj, a bo že konc, ker se res potrudi. Ampak sem preživela in se počutim dobro, si pa ne morem več telefona držati. Missing someone